Jaz bom pa govoril, kako deluje endokanabinoidni sistem naše države ali pa naše družbe. To se pravi, ali je dovolj homeostaze v tej državi, v tej družbi, ali smo zdrava, ali manj zdrava, ali bolna družba in kaj je s kakovostjo, varnostjo in učinkovitostjo glede ne samo konoplje, tudi drugih zdravil. Predvsem pa bom en nov koncept oziroma dodal še en koncept zadovoljstva bolnikov na tem področju, kajti zadovoljstvo bolnikov ni nujno premo sorazmerno s kakovostjo, varnostjo in učinkovitostjo. In etika, kodeks etike medicinski nas uči, da včasih moramo zdravniki pravzaprav predvsem upoštevati tisto, kar bolniki potrebujejo in si želijo, kar je včasih korak pred znanostjo. Naslov predavanja je Znanost, etika in politika razvrščena nevarnosti prepovedanih drog, posebej konoplje. In kot sem rekel, govoril bom o tem, kako pravzaprav regulacija vpliva na dostopnost in dosegljivost tako imenovano medicinske konoplje. Se strinjam s kolegico, da bi bilo dobro to vseeno zaenkrat pisati medicinsko konopljo v narekovaju, ampak ne glede na to, opozoril bi rad, da ravno ta regulacija, ravno zakonodaja pri nas je tista ključni zakon o proizvodnim prometu s prepovedanimi drogami nekje ovira klinično raziskovanje in razvoj uvajanja novih zdravil v medicino. Nič ne pomaga, če je pač neka rastlina enkrat zdravilo, da je pol zdravilo, da je vse v redu, ampak dokler pa to ne rata, so pa določene ovire in zato pač nekje zaostajamo na področju raziskovanja, zlasti kliničnega na tem področju. In moj namen je tudi predlagati ustreznejše vrednotenje koristi in škode konoplje in boljšo regulacijo. Imamo ta zakonodaja naša, kot vse druge zakonodaje, izvirajo pravzaprav iz mednarodnih konvencij, ki delujejo na dveh temeljnih principih. Eden je imperativ nadzora nad drogami, drugi je pa imperativ dovoljevanja drog, ki je pač permisiven, kako zagotoviti droge, ki so tudi lahko zdravila za zdravstvene namene. No, ta prvi princip restriktiven se prihaja pogosto v konflikt z človekovimi pravicami in imamo pogosto na tem področju prepad med teorijo in prakso. Samo primer nesorazmerja med kaznivimi dejanji in prekrški za prepovedane droge v Sloveniji. V zadnjih letih je bilo več kot 80 tisoč državljanov s tem v zvezi tako ali drugače kaznovanih, 70% tega gre na račun konoplje. Med njimi je gotovo tudi veliko bolnikov oziroma tisti, ki mislijo, da potrebujejo konopljo za izboljšanje, ohranjevanje svojega zdravja oziroma preprečevanje določenih stvari ali pa kot nevtralizacijo stresa in tako naprej. 33% je bilo kaznivih dejanj in 67% je bilo prekrškov. To razmerje, če bi imeli tukaj še zanesljive evropske podatke, zelo odstopa od evropskega povprečja, od evropskega razmerja. Namreč v Evropi si večina držav bolj trudi, da bi ta dejanja uvrstila med prekrške, torej tiste, ki so administrativno kaznovane ali pa sploh niso kaznovane, samo bolj v smislu vzgoje so te ukrepi. Pri nas pa kar 33% teh dogodkov pač uvrstimo v kazniva dejanja in ljudje so seveda zaradi teh kaznivih dejanj lahko zaprti v zaporih,
zagrožene so dolgoletne kazni do 10-15 let, med njimi pa so tudi bolniki, ki gojijo konopljo za svojo zdravje ali pa za zdravje svojih svojcev, sorodnikov. Vprašati se moramo, koliko vse to stane državo, ali ne bi bilo bolje, da bi ta denar namenjali za izobraževanje, zdravstveno vzgojo, zdravljenje in predvsem in tudi raziskovanje. Da nismo preveč uspešni s tem represivnim ukrepom, kaže tale diapozitiv, ki ga seveda lahko interpretiramo na način, ali je kozarec pol prazen ali pol poln. Skratka, v Sloveniji, kar se tiče tudi primerjalno z Evropo, je delež mladostnikov, ki ocenjuje, da je dostop konoplje zelo lahek nad povprečjem Evrope. To pač pomeni lahko, da smo premalo represivni, s čemer se težko strinjam oziroma se ne strinjam, oziroma da represija je neučinkovita in da dejmo iskati druge boljše načine regulacije te psihoaktivne rastline. No, drugi še ta temeljni princip nadzora nad drogami, ki izhaja pač iz mednarodnih konvencij, je pa permisiven princip, na katerega pa pogosto pozabljamo, skratka, zagotoviti razpoložljivost in dosegljivost drog in zdravil v zdravstvene in znanstvene namene. To je ravno tako enakovreden cilj in željen cilj in danes si ga javnost morda bolj želi, kakor tistega restriktivnega, represivnega, njo je treba pač upoštevati in poslušati. Želimo si zagotoviti celoviti in neurotežen nadzor nad drogami in dostopnost in dosegljivost zdravil vsem, ki jih potrebujejo. Zdaj, v temu smo že govorili na nekaterih prejšnjih srečanjih. Omenil bi, da se je na svetovnem nivoju, da so se organizirali nekateri, če tako rečem, modreci svetovnega formata, to so bivši predsedniki in podpredsedniki od Češke republike do Švice, do cela vrsta južnoameriških državnikov, bivših predsednikov, pa tudi Kofi Annan, predsednik Združenih narodov bivši. In oni so pač se organizirali zato, ker so zaznali potrebo na svetovni ravni, da ta regulacija, da ta razvrščanje, da ta politika nadzorovanja prepovedanih drog naredi več škode kot koristi. In upozorili so posebej na razvrstitev konoplje v sistemu konvencij Združenih narodov, ki predstavlja zgodovinsko anomalijo, in so predlagali, da se jo to preuči in odpravi v najkrajšem času. To je The Global Commission on Drug Policy. Naša uredba, slovenska uredba o razvrstiti prepovedanih drog, uvršča nekatere, poudarek je na nekatere psihoaktivne snovi na podlagi nevarnosti za zdravje in glede na njihovo uporabo v medicini. Vsem tistim, ki se vedno zgovarjajo, da smo mednarodno pač zelo omejeni, je to delno res, delno pa tudi ni, zato ker so velike razlike med državami glede razvrščanja in stopnje nadzora posameznih drog. Tako imajo nekateri psihoaktivno rastlino, o katerih se danes pogovarjamo, oziroma niti ni nujno, da je psihoaktivna vedno, v prvi skupini najbolj prepovedanih drog, kjer ni nikakršne njene medicinske uporabe, nekateri jo imajo pa v drugi skupini ali tretji skupini. Na vsak način je to anomalija, da jo imamo tudi pri nas v prvi skupini skupaj s heroinom, LSD-om, meskalinom, psilocibinom. Pa še to bi povedal, da tudi ko v primeru, kot je na primer listi koke ali pa gata, ali pa drog iz teh gob oziroma kaktusov, da gre to za droge rastline, ki so pravzaprav na te listi zato, ker so nekje, ker ne manj zanimive v farmaciji, ki pač raje uporablja in prodaja sintetične preparate, kakor da
ker težko patentira rastline in jih prodaja in tako naprej. Skratka, gre za neko anomalijo, ni časa, da bi se o temu pogovarjali, veliko je interesov, kapitala in tako naprej, na drugi strani pa vse to razporeditev in to trditev, da se ne uporablja v medicini, čeprav se v Ameriki uporablja sama rastlinska konoplja že v 23 državah kot medicinska konoplja in jo zdravniki lahko predpisujejo in so jo sposobni že gojiti, tako da nadzorujejo kakovost, varnost in njeno učinkovitost. To je anomalija. V drugi skupini imamo pa naprimer droge, kot so amfetamin, kodein, metadon, morfin in tako naprej, pa tudi najbolj psihoaktivni sestavino iz konople. To so pa snovi, ki se lahko uporabljajo v medicini, so pa nekatere, naprimer amfetamini, znatno bolj lahko nevarne in tvegane za uporabo, kakor tiste snovi rastlinske, ki sem jih pokazal, ki so še vedno v prvi skupini. V tretji skupini so pa barbiturati, pa benzodiazepini, to so pa pravzaprav psihoaktivna zdravila, ki jih je razvila farmacija in so pravzaprav lahko smrtno nevarne, pa tudi odtegljitveni simptomi, naprimer pri barbituratih in benzodiazepinih so lahko smrtno nevarni, samo toliko primerjalno z tem, koliko so nevarne psihoaktivne rastline, pa sintetične farmacevtski proizvodi. So pa v tretji skupini med rastlinami in substancami, ki so srednje nevarne in ki jih uporabljamo v medicini. Skratka, znanstveno ta razporeditev, to razvrščanje, te mednarodne klasifikacije ne zdržijo več, so zastarele in jih je treba spremeniti. Večina držav se pri ocenjevanju nevarnosti posameznih psihoaktivnih snovi, tudi konople, pač poslužuje kriterijev Food and Drug Administration, ameriške agencije, ki odobri pač kaj je zdravilo in kaj ne. In ta Food and Drug Administration je do sedaj uporabljala samo tri kriterije za razvrstitev, katera snov, katera rastlina gre v prvi razred najbolj prepovedanih drog, ki nimajo medicinsko uporabo, visok potencial zlorabe, ni v uporabi v medicini in ni mogoče zagotoviti varne uporabe v medicini. To so pač takšni kriteriji, ki dejansko ovirajo napredek, raziskovanje, snovi se uvrščajo na ta seznam, glede na to, ali imajo podoben učink, kakor ga imajo opijati in kokain. In kakšne velike znanosti v tem razvrščanju ni, čeprav naj bi imeli znanstveniki zadnjo besedo, ampak to njihovi priporočila, ki niso vedno, se ponavadi porazgubijo s prevodom in v politiko pridejo čisto drugačne razvrstitve in drugačen nadzor. In na tem nadzoru seveda bazirajo tudi tako vedenje ravnanja medicine kot pravosodja. Zato na pritisk ljudi so leta 2015 sprejeli nove kriterije, tlele jih imate 8 navedenih, ne bomo se pač z njimi ukvarjali, ker ne čas preganja, ampak skratka malo bolj so poglobili to razvrščanje in upamo, da bodo pač končno najdeli tudi ustrezno mesto za ustrezne rastline in snovi pri tej razvrstitvi, ki bodo bolj z dokazi podprte, ne pa z ideologijo podprte, kot je to sedaj. Tudi Angleži oziroma posamezne angleške inštitucije in raziskovalce se lotujejo drugačnih analiz, ne ideoloških, ampak v tem primeru multikriterijske analize ocenjevanja škode rabe drog. To je primer, ki ga je publiciral NAC, sodelavci v Lancetu, in sicer ocenjuje se škodo tako na uporabniku kot na drugih in uporablja se 16 kriterijev od predoziranja, druge umrljivosti, specifični škod, drugih okvar, izgubo premoženja, razpad družinskih, socialnih zvezi, kriminal, škoda okolju, družinske težave, druge širše težave in ekonomske težave in v skupnosti. Skratka, malo bolj multikriterijska, sofisticirana analiza, ki je gotovo potrebna. Samo žal so
Žal so pač te isti raziskovalci in drugi prišli do tega, da zadeve, če se jih loteš dejansko, na znanstven način postanejo tako kompleksne, da se to razvrščanje zgubi svoj pomen, ker jih je nemogoče na vse te kriterije ustrezno razvrstiti in še upoštevati škodo na posamezniku, ki ima določeno pač tudi pravico delati svojim telesom in psiho vizavi zdravil in psihoaktivnih snovi, kar želi, pa glede na škodo celotni družbi in ljudem. No, Angleži so potem 20 drog poskušali razvrstiti glede na škodo drugim in škodo posameznikom, tukaj jih imate prikazane. V naslednjem slajdu je 20 drog razvrščenih glede na 16 kategorij te škode. In končni rezultat tega razvrščanja je bil pač lista 10 najbolj škodljivih drog, na prvem glede na škodo uživalcu, uporabniku in škodo družbi oziroma drugim, najbolj škodljivo drogo so ugotovili, da je alkohol, sledil je heroin, krek, metamfetamin, kokain, tobak, amfetamin in potem nekje v sredini tudi konopla. Zdaj, kaj lahko pač tako razpravljam jaz, ostalo boste vi oziroma bomo skupaj, ne, da gre za ključne probleme pri razvrščanju nevarnosti drog, da stroka znanost se s tem je začela ukvarjati šele v novejšem času, ko je pač na zahtevo ljudi prišlo do neke kritične mase, da je treba ta samoumevni nadzor, mednarodni, nacionalni, v katerem je prevladoval vedno restriktivni, prepovedovalni princip, da je treba nekje korigirati, ker povzroča več škode kot koristi. Mimo grede, tudi Evropska organizacija, EMCDDA in druge, kateri člani smo, še vedno spremljajo predvsem škodo posameznih drog, na posamezniku ne spremljajo pa škode politike in organizacij na ljudeh, ki je ravno tako velika, morda še večja. Te dimenzije, ki jih moramo upoštevati, ko vrednotimo tudi konoplo, rastlinsko konoplo, medicinsko konoplo, so številne, od odvisnosti do povzročanja duševnih in telesnih motenj, nasilja, predoziranja, smrti, kronične bolezni in tako naprej. Moramo upoštevati, da gre za škodo na uporabniku, gre za škodo na drugih ljudeh, ne, v medicinski pač uporabi je to stvar lažja, ali tradicija, kakšna je tradicija, kakšna je kultura, no tretja točka se mi zdi izredno uporabna, ker se tudi v stroki žal včasih zanemarja, kakšen je način uporabe v tem primeru konoplje in kakšna je doza. Ne, ni vse eno, ne moramo pospešovati, zelo pomembno je način uporabe in doziranje, kakšna je učinkovina in mislim, da smo ljudje in na takšni stopnji, da se znamo pač teh stvari vse naučiti, kako se bo doziralo in kako se bo uporabljalo. Na vsak način smo v medicini proti kajenju konoplje, ne v rekreacijske, ne v medicinske namene, poznamo pa veliko manj škodljive načine in tudi tehnologija jih razvija, tako da aplikacija medicinske konoplje brez kajenja bo možna, čeprav bomo sami zdravniki ponovno prihajali v dileme, če si bojo pacienti želeli pač jemati medicinsko konoplo s kajenjem, pa bomo pač jim odsvetovali to in bomo predpisovali pač bolj varne načine. Skratka, veliko je še za raziskovati, veliko je še za pogovarjati se, veliko je še delati na tem. Zlasti je moteča pri tem razporejanju nevarnosti to, da se vedno izključuje tobak in alkohol, ki sta najbolj škodljivi, nevarni psihoaktivni substanci, pa jih tako mednarodna ta nadzor nad prepovedanimi drogami izključuje, kot tudi nacionalna prizadevanja imajo vedno težave, ravno zaradi teh, bi rekel, ideoloških
razvrščan in tu je na vrsti politika, da bo seveda svoje naredila, strokovnjaki smo že veliko tega povedali, se trudimo. Osebno se mi zdi zelo smiselno tole razmišljanje psihofarmakologa, kdor bere to literaturo, dr. Kaland, ki je rekel, droge se bodo vedno razvrščale delno na znanstvenih dokazih, delno na različnih vrednotah, stališčih politikov, strokovnjakov in javnosti. In ravno zato, ker bomo težko presegali, ker smo vsi ljudje in je pač znanost se nekje ustavi in mora se to tudi zavedati in mora priznati, da se odločitve politične, ideološke na podlagi vrednot, stališč, interesov, znanost, stroka lahko samo predlaga, politika pa potem odloča, upamo, po pač neki etiki, no on je predlagal, da edino smiselno razvrščanje je razvrščanje za potrebe kazenskega prava, skratka, glede na prodajo na malo neke substance ali pa prodajo na veliko. Vse ostalo razvrščanje drog, katera je bolj nevarna, katera je manj, je nekje nesmiselno, ker je preveč ideologije in interesov in politike znotraj in bo stroka dala lahko samo ocene in približke in zato tako razvrščene je lahko bolj škodljivo kot koristno. In še zaključek, kot sem rekel, pač predlog, ki ga že ponavljamo, skupaj nevladne organizacije, pa mislim, da tudi Nacionalni inštitut za javno zdravje bo imel svoje mnenje, ki ga bo Milan Krek tamle, ko je naslednji ali pa pol povedal. Skratka, verjetno je treba preučiti in revidirati in spremeniti to uredbo o razvrstiti prepovedanih drog, ki bo dala konoplo pač v ustrezno skupino, da bojo lahko strokovnjaki, ne samo zdravniki, vsi ostali strokovnjaki, številni, ki morajo tle sodelovati, raziskovali številne celo paleto učinkov na različne organe, na različne bolezni, tudi preventivne učinke in končno moramo se začeti pogovarjati o homeostatičnih pristopih. To se pravi, ni nujno samo, da bomo s tem zdravili, ampak bomo spostavili lahko nek porušen sistem homeostatski, za kar se bo lahko izkazala prav rastlinska konoplja kot najbolj učinkovita, ker ima pač te snovi razporejene že po neki naravni logiki, ki je včasih boljša kot naša znanstvena. No, to je pravzaprav vse, zagotoviti celovit uravnotežen nadzor nad drogami, dostopnostjo in dosegljivostjo zdravil, posebej konoplje, to je pač naš predlog nekaterih strokovnjakov, nevladnikov, skratka dobro mislečih ljudi na tem področju, upamo na spremembe, ki so seveda v rokah politike, da bodo to spremenili, mi bomo pa svoje naprej že naredili, kar bo treba. Hvala.